O teh v nadaljevanju. Najprej pa v studiju pozdravljam svetovno znanega frizerja Luja Ferija. Dobro večer. Povejte mi, izpolnili ste obljubo, maja sva nazadnje govorila, danes ste tukaj prišli v Slovenijo na dopust. Povejte mi, katera znana, svetovno znana osebnost je v mestnem obdobju, da tako rečem, padla pod vašimi škarjami? Komu vse ste urejali frizuro? V bistvu za nazadnje sem sodeloval z Britney Spears v novem videu, ki izide čez 2 tedna. Tako da to ter Rachel Platten na Las Vegas festival. Povejte mi, kakšna osebnost je Rachel? Ne, videli jo bomo tukaj, izjemno lepa je. Kakšna pa je kot osebnost? V bistvu je zabavna, cool beba, ki ni za... Mislim, ne kompliciran to. V bistvu je tako cool beba. Cool beba. V redu, tako kot sva se dogovorila, ko ste bili zadnjič naš gost, ste potem posneli nekaj filmov, da Slovenci vidimo iz prve roke, kako izgleda to urejanje frizur, pričesk. Poslali ste na njih, zdaj nam boste jih bomo videli in jih bomo tudi komentirali. Kje je bil posnet ta video? Vidim, urejate frizure članicam svetovno znane skupine Fifth Harmony. Ja, to je v bistvu bilo na Vanguard Angle festivalu. Urejate frizure, vidim tukaj? Ja, to sem jaz, ja. To je Dina ter Lauren. One dve sta mi tudi nekako osebno med top babami od vseh od njih. Pa vidim, v zadju te frizure so očitno res zelo pomembne. Tik preden sta odšle, v bistvu, da tako rečem, na odr, vidim, vi zadi še urejate frizure. So to bolj napeti trenutki, sproščeni? V bistvu je akcija, ne. Ni časa, v bistvu, da bi šle na odr in pač ne bi bile vredno sfrizirane, v bistvu, ne. Tako da, če ni 100% sem jaz težava. Ste vi težava, v redu. Upam, da se zgodi to čim manjkrat glede na to, da vas kličejo svetovno znane skupine. Recimo Fifth Harmony je recimo najbolj svetovno znana skupina, ki je postala na podlagi ameriškega idola. Kako pride človek do tega, da vas recimo pokličejo? V bistvu, tako kot sem vse do danes, kje sem, se odloči za eno stvar in narediš vse, da si pač na ta njihov dan tam. In ogromno dela in potovanj, vložka vase v delo in odrekanje. Koliko je pri tem pomembno? Se mi zdite tako, delujete zelo skromno, se mi ne zdi, da se mečete ven. Je to res to vaše delo, ta prijeten značaj, ki je tudi pomemben, da so vas prepoznali in vas kličejo svetovno znani zvezdniki, da jim urejate frizure? Jaz bi v bistvu rekel, da ja, ker če si dober frizer in še imaš nek cool karakter v bistvu in da nisi znaduvan, bi lahko rekli po domače, je to pač nekaj dobrega za njih, ker jaz jih ne obravnavam in gledam kot neke zvezde, oho, temveč zgolj kot vsakega človeka zunaj. Je to torej tudi tisto, o čemer se pogovarjate recimo z temi svetovnimi zvezdniki, ko jim urejate lase? V bistvu z njimi govorimo skoraj vse, lahko rečem, od kaj novega pri tej znamki, kjer čevli so tam in kje se je kaj zgodilo od medije, od tega. Tako da pač, ne vem. Tak prijeten klepe, da tako rečem, sproščen. Ni nekega attitude. No, zdaj bomo videli, znašli ste se tudi na rdeči preprogi v Las Vegasu. Šlo je za Billboard Awards in sicer na strani, kjer se ne znajdejo, kjer so znajdejo zvezdniki, ne pa njihovi občudovalci. Kako vam pa je to uspelo? V bistvu, iskreno, ko si z njimi zadnjih 4 mesece, skoraj vsak drug dan, imaš tudi privilegije, da lahko... Se znajdeš na rdeči preprogi. In si ogledaš stvari, koliko zgleda iz... Zadaj. Kaj pa ste počeli? Ste jim urejali tudi tam frizure? Ja, tukaj sem sodeloval z Fifth Harmony in z Rachel. Tako da, ja,
Opa še v bistvu šel od Zvegasa, ki je bil... Ki je sledil potem tej... Izjemen. V bistvu, izjemen, v tem ne dvomim. Znani so potem vse svetu. Povejte mi še, katera slavna oseba, ki ste jo frizirali do zdaj, recimo, je najbolj zakomplicirana, da tako rečem? Zakomplicirana? V bistvu mi je najbolj teži, da tako rečem. V bistvu mi je cilj, da osrečem nekako vse. Je pa res, da Kamila iz Fifth Harmony je v bistvu tako kot vreme, bi lahko rekel. Če je sonce, je v redu, če je oblačno, je pa... Malce manj v redu. Povejte mi, še vedno, katera od slavnih osebnosti pošle privatni avion za to, da ji uredite frizura? V bistvu, nazadnje sem z katarskim princem sedoval pred 4 meseci v Londonu in sem že bil tam in ja, zakaj pa ne. Se je pozanimal za vas? Tako. Dobro. V kontaktih. Povejte nam še iz prve roke, kaj je zdaj najbolj in pri manekenkah, pevkah, svetovnih zvezdnicah? Kakšne frizure? Kakšen look? Dobro vprašanje. V bistvu, iz nekih z dolgih las in iz ombre je šlo v bistvu na krajšo oziroma srednjo ožino las. Glede barv pa so bolj zelo naravne, da ni nekih rdečih in oranžnih kričečih, temveč, da so bolj tople in prijetne. Kaj počnete zdaj, ko ste v Ljubljani tudi tukaj? Kaj koga postrižete, komu uredite frizura? Zdaj ste na dopustu tukaj, ne? Dopust je, v bistvu sam. Ko si v nekem ritmu, kot ga imam jaz, je cool, če ostrižem še svoje frende v Ljubljani in da... In če vas prav razumem, to počnete zdaj tudi v teh dneh, da v Ljubljani svoje prijatelje postrižete in uredite frizure, da ostanete in... Tako. Ker so v bistvu to prijatelji in stranke, ko sem še živel v Ljubljani in si pač v stiku z njimi. Se pravi, jutri, če ste prosti, lahko pridem na film? Lahko. Lahko, dobro je. Je še kakšna znano? Spletna stran je ena, tako. Dobro, je v redu. Povejte mi samo za konec, samo še tole. Pri nas se spreminja zakonodaja, ki bo uvajala več praktičnega dela za poklice, kot so recimo frizeri, avtomehaniki in tako naprej. Vi ste znani po tem svojem stavku, odličnjak ste bili same petke, pa so rekli, fant, zakaj izgubljaš čas pri frizerju, je to dobro? V bistvu, pri meni je bilo tako, da so še bili starši v šoli na razgovorju, zakaj dovolijo, da gre njim in na frizersko, ne na gimnazijo itd. In so jima pač lepo razložili, da to pač odločitev in želja, ki jo imam in sta me stala ob strani tako kot če vedno. Tako da, glede zakona bi lahko rekel, da je odlično, da bodo dijaki več v salonih in manj v šoli, ker šola je ok, salon je pa odlična. Najlepša hvala za ta pojasnila in veliko uspehov še naprej. Hvala.